Živijo, žiga tukaj iz Vigorja. Prejšnji teden smo v slabih 5 urah razprodali vseh 12 mest za brezplačni trening in posvet z enim od naših trenerjev. Kar me je ful razveselil, kar pomeni, da vas je še vedno tam zuni velik, ko hočete nekaj narediti zase. Tako da, zdaj, če ste folili to priložnost, imate srečo, ker je še vedno božično vzdušje v Vigorju. In tudi ta teden smo odprli 12 mest. Tokrat za 2 brezplačna skupinska treninga. Se pravi, začnemo v ponedeljek 14.12. ob 8:30 in drug trening naredimo v sredo 16.12. ob enaki uri. Tako da, dobili boste priložnost, da pridete k nam in naredite nekaj zase že v teh 2 treningih. Zdaj, dobili boste tudi vpogled v naše delo, mi pa vas bomo probali opremiti z napotki, kako čim hitreje začeti v Vigorju gibati. Poanta je v gibanju in v dejanjih. Ne čakati na januar, imate 12 mest, enkratna priložnost, prijavite se še danes, pa se vidimo čim prej v Vigorju.